Galerija Miklova hiša pa je v petek 23. januarja organizirala predavanje na temo Struktura modernega doma. V rokodelskem centru se končuje razstava enega vidnejših predstavnikov slovenske moderne arhitekture Milana Miheliča. Prav to razstavo so si udeleženci predavanja vzeli za izgovor, za nekakšno podlago za premislek o tem, kako je modernistična arhitektura oblikovala in strukturirala dom, v katerem bivamo danes. Predavanje je vodila dr. Mateja Kurir, ki je aktivna kot članica redakcije za kulturo in humanistične vede Radija Študent, kjer je bila med drugim tudi pobudnica in avtorica oddaje Arhitektura govori. Na tokratnem predavanju je dr. Kurirjeva spregovorila o evoluciji javnega in privatnega v domu modernizma. Torej, kar sem hotela danes postaviti na tem predavanju, je en kratek oris, kako se je javno in tudi privatno strukturiralo na en specifičen historičen način skozi čas. Kako so ljudje včasih v srednjem veku še živeli v enem enotnem velikem prostoru srednje hiše, ene velike hiše, kjer so samo predstavljali pohištvo, ampak ta hiša je gostila tako prijatelje, znance, celotno družino, služabnike. Kako se je dom korenito spremenil s pojavom industrializacije, kako se je ta prostor, kjer ljudje delajo, odcepil od doma, kako se je tudi ženska v 19. stoletju znašla sama doma, ker je moški odhajal na delo drugam. Predavateljica še pove, da se je v začetku 19. in 20. stoletja vzpostavil kult domačnosti. Nečesa, za kar mora poskrbeti ženska, kot tista, ki skrbi za higieno, za otroke, za celotno opremo doma in gradi neko zavetje, kamor se moški vrača in kjer lahko uživa in se sprošča. Medtem ko v 20. stoletju se potem modernistična arhitektura predvsem poskrbi za to, da odpira ta dom tudi svetlobi, da ga postavi na nove paradigme, torej da ga gradi z novimi materiali in tako naprej. In da se to privatno še vedno ohranje v sklopu doma, v danes, v začetku 21. stoletja, pa smo z mediji, tudi s socialnimi mediji, priča temu, da postaja javno vse bolj privatno in da se ta meja med privatnim in javnim briše. Da je privatno zanimivo ravno zaradi tega, ker lahko postane javno in da dejansko ta zgodovina 400 let konstitucije doma postaja postavljena pod vprašaj, ker se spet vračamo na ta prvi enačaj, javno je privatno.